Vi recimo vidite na urniku koja malica med določenimi urami, se pravi takrat imamo eno uro odmora. Mi tega ne vidimo, kar pomeni, da se nam enostavno zraven pokaže že naslednjo uro, ko jo imamo, tako da dejansko jaz sploh ne bi mogel vedeti, kdaj imamo malce določen dan, če ne bi imel pomoč nekoga, ki vidi, da mi pač pove.